Eko 365 predstavlja Dehidrator Excalibur. V Excaliburju hitro in varčno posušite zelenjavo, enakomerno posušite gobe, ohranite vitamine v sadju in posušite zelišča na nizki temperaturi. Energijske ploščice, ohrovtov čips in druge presne sladice so mogoče zaradi točno nastavljive temperature. Dehidratorje Excalibur lahko dobite v centru Eko 365 na Runkovi 2 v Ljubljani in v spletni trgovini www.eko365.si.